Lepo vas pozdravljam, dragi moji prijatelji, dobrodošli v mojem novem vlogu. Ja, oglašam se pravzaprav iz avta, ker čakam moje prvo obhajence. Na lipo glavo pripravljam tretji razred na prejem. Prvič bodo prejeli Jezusa v svoje srce. Pravzaprav vas tale čas je nekako v znamenju priprav na prejem zakramentov. Prejšnji teden so na policiji in lipo glavo devetošolci in osmošolci prejeli darove Svetega Duha, sveto birmo. Zdaj, do lipo glavo bodo prejeli prvič sveto uhajilo, evharistijo Jezusa v svoje srce, potem naseden vikend v Grosupljem bodo prejeli tretješolci Jezusa v srce in potem 21. še na polici. Tako da bomo ves čas se pripravljali na prejem zakramentov. Zdaj, ta priprava je zelo pomembna, ker se ne pripravljamo na nekaj, kar bi prejeli, ampak se pripravljamo na nekaj, iz česar bi živeli. To je velika razlika. Tudi fant pa punca, ki hodita drug z drugim in ko se odločita za sveti zakon, se pravzaprav pripravljata za to, da bota skup živela, ne pa, da bota samo pač skupi. Je razlika skupi živeti ali pa samo biti nekak drug z drugim. To je razlika. Vsekakor pa, kaj je zakrament? Zakrament pomeni, da v tvoje življenje na poseben način vstopi Jezus. Zakrament je pomoč, da bi hitreje, lažje in bolj gotovo prišel k Jezusu. Zakramenti so nevidna znamenja vidne Božje milosti, se pravi, nekaj, kar je nevidenega v našem življenju postane vidno. Brez zakramentov meni življenje ni. Ne bi mogel biti duhovnik, če ne bi prejemal ves čas svetega obhajila, ne bi daroval svete maše, ne bi živel duhovniškega poklica, ne bi hodil k sveti spovedi, ne bi živel iz svetega krsta, se ne bi spominjal obljub pri duhovniškem posvečenju in tako naprej. To je zelo dragoceno. In zakramenti niso nekaj za spravt. Zakramenti niso darilo, ko daš nekam v kot in je to to. Zakrament je nekaj, kar se živi. In dragi moji prijatelji, iskreno, najbolj me pogreje, ko kdo reče, jo imam vse narejen. Kaj pa imaš narejen? Kaj pa si naredil? A si sam zaslužil? Ne, zakrament je dar. Zakrament je nekaj milostnega. V resnici se niti ne zaslužimo, ampak ker nas ima Bog tako močno rad, jih prejmemo, ker ve, da s tem, ko On vstopi v naše življenje posveti in ga oplemeniti in iz tega naredi nekaj vrednega, lepega, dragocenega. Dragi moji, pripravljajmo se tudi mi z devetdnevnicami in rednim obhajanjem na prejem, vreden prejem zakramentov. Ne bojte se svete maše, ne bojte se klicati svetega duha in ne bojte prejeti Jezusa v srce. Vse dobro in Bog vas živi. Mečkaj hitrejši vlog, kot je pač mesec maj dosti hiter. Tako lepo je vse vzelenilo. Naj tudi življenje v vašem srcih oživi in ozeleni. Srečno pa z Bogom!